Živijo, dobrodošli spet nazaj na moj kanal. Danes delamo nekaj special, oh my god, že dolgo nismo govorili o eni temi, ki je bila na mojem kanalu kar precej popularna. Spet po ene treh letih ali celo več, video o seksu, yes. Od Svetu Žitka, ki vam ga moram zdaj pokazati, odpreti pred kamero, pogledali si bomo, kaj vse je noter. Pa na Instagramu sem vas prosila, da mi pošljete kakšna vprašanja, spicy things. Zdaj pa, tule imam jaz paketek, luškano sporočilce gor, ki ima eno posebno novičko še za vas. To pa je, na Svetu Žitka sem napisala, da bo mesec obdarovanja še bolj čaroben, pa nismo pozabili tudi na tvoje sledilce. S kodo Love Kaja lahko uživajo v kar 25% popustu na vse Lovebox izdelke. To so tile Lovebox stvari. Tako da, dol spod imate direkten link do Svetu Žitka, pa še napisano še enkrat kodo, da je slučajno ne pozabite. Kupite si kaj fajnega, zdaj le je glih za darila, tako da najte se nekaj za sebe, za svojega partnerja, za oba dva skupaj in si kaj skupaj prvošta. Zdaj pa dajmo pogledati, kaj sem pa jaz dobila v temle luškanem paketku. Kaj mi všeč, ko je tako zavito, oh my god, it's like Christmas came early. Ful se narobe počutim, ki odpiram darila pred Božičem. It also feels good. Yeah. Spodi mi komentirajte, a ste tip človeka, ki strga darilo, ali ste te, ko jaz, ko počasi odvijate, zato da papir ostane cel, tako da ga bote še kdaj uporabili. Ampak je tukaj satisfying. Glej ga! Tule ga imamo. Ok, tole je first self-love experience, v bistvu the complete starter set to discover new self-love sexperiences. Te bomo mi lahko rekli solo paketek. See what I did there? Zdaj, tale paket je res specializiran za bolj self-love, se pravi, da sam sebe meč razvajaš s temi stvarmi, če veš, kaj mislim. Tako da, dajmo ga kar odpreti. Let your first experience be a great one. Kaj vse imamo tukaj? Vse imamo lepo v te vrečkica, kar mi je všeč. Ok, dajmo s prvo stvarjo začeti. Tule imamo najpomembnejšo stvar, ki jo rabiš pri seksu nasploh, poleg mogoč kondomov recimo. To je lubrikant. Lubrikant sploh pri igračkah je vedno pomemben. Pa tudi, če imaš slučajno ti težave z, kako se reče, getting wet, ti lubrikant lahko zelo dobro pomaga. Tako da, tule imamo en lubrikant na vodni osnovi, je takle seksi. Na vodni osnovi je tukaj zraven zaradi tega, ker so igračke so silikonske in s silikonskimi igračkami ne smeš uporabljati drugih lubrikantov kot pa na vodni osnovi, ker drugače jih lahko uniči. Nima vonja, tako da super. Lubrikant imamo. Naslednja stvar, ki je tudi zelo pomembna, je čistilo za seks igračke, ker igračke moraš res čist po vsaki uporabi očistiti, logično, da pač so čiste. Še dobro imam tele note, da lahko lažje odpiram stvari, godem. Zdaj pa, zakaj imamo čistilo? Poglejmo si te zabavne stvari tukaj v tem paketku. Okay. Prva stvar, ki jo imamo, je tale jajček. Zdaj, tale vaginalna kroglica je zelo dobra za keglove vaje. Če vas zanima, kaj so keglove vaje, načeloma jih je fajn delati, če hočeš malo izboljšati svoje mišice. Najboljši jih je delati v ležičem položaju, ampak s tem jajčkom so še lažje. Lahko jih delaš tudi brez, ampak z jajčkom bo lažje. Oziroma, boljš. Cute. Naslednja stvar je tale analni čepek, mejčken, kar je definitivno primerno za začetnike. Vse stvari tukaj so res, ker je pač paket first, je za začetnike, tako res sem hotla izbrati take stvari, da tudi zaradi tega, ker gledate mlajši moj kanal, da mal spoznate ta svet, da vas ne bombardiram z res nekimi full kinky stvarmi, zaradi tega, ker se mi ne zdi tok primerno za moj kanal. Zdaj, če vas bo kdaj zanimalo tudi kaj takega, vam lahko pokažem, ampak se mi zdi, da so te stvari veliko bolj primerne za mlajše, za začetnike predvsem, pa vse en 18 plus, don't get me wrong, še vse en skrbte za to. Pravno, tule imamo analni čepek, ki je res primeren za najbolj začetnike, ker je ful mehen, pa mehek in ima seveda, kot se spodobi za analni čepek, ima tale stopper tukaj, ker v nožnici se načeloma nič ne more zgubiti zaradi tega, ker pač je ni tok dolga. Imaš pa anus, je pa daljši in se lahko takele majčkine stvari noter zgubijo, ker jih je pač težje ven spraviti. Tako da, tale je definitivno zelo primer. Valjda pa vse igračke uporabej z lubrikantom, ker drugač bo bolelo. Imamo, kaj imamo tukaj, le. Ok, tole je pa stimulator klitorisa, ki ima zraven priloženo še baterijo. To bom zdaj odprla, kaj ga bo odprem. Open, super, ok. Ne znam ga zapretno, pa ni dobro. Ok, dela. Super, tale stimulator ima zraven še tri nastavke. Štiri različne tile kapice, ki jih pol daš gor na stimulator in potem imaš različne feelinge. Ok,
fajn. Zdaj, vse vibratorje je najbolj testirati na svojem nosu, zaradi tega, ker pač imaš malo bolj feeling. Oh, that's nice, that's so nice. Res je tak nežen bolj, definitivno super eleganten za začetnike luškan. Imamo pa še zadnjo stvar tukaj noter, je pa tale jajček. Tudi ima baterije zraven, hvala Bogu, hvala svetožitka. Poskrbijo za to, tale je na kabelček. In je taka stimulacijska jajčka, ki jo lahko uporabljaš na noter ali pa na zuni, pa različne brzine ima, pa nastavitve. In pa malo eksperimentiraš, kaj ti najbolj paše. Če pa na dolgo držiš, ga pa ugasneš. Tako da vse te stvari je super. Lej, še eno knjižico imaš. Se pravi, tukaj noter pa predvidevam, da so vse stvari predstavljene. Še celo za vse, kar rabiš. Poznavanje same sebe, pa za te stvari, kar je res super. Ker sem jaz rekla, sem dala na Instagram en poll, kjer lahko pač vprašate vse, kar vas zanima in o seksu in pa o masturbaciji. Ker imam veliko enih mnen, da je masturbacija narobe, da se tega ne dela in se marsikdo s tem sploh ne strinja. Kar pač, dajmo biti iskreni, that's not the way. Vsejen priporočam, da sama sebe malo spoznavaš, zdaj odvisno v kjerih letih si, bi rekla, ne vem, od recimo 12 leta naprej je super, da se mečkem spoznavaš, da ugotoviš, kako deluje tvoje telo in kaj ti paše in kaj ti ne paše. Zdaj s temi stvarmi valjda začneš kasnej, s seksom tudi, ampak ne zdi se mi pa primerno, da se vsejen temu daje neka, a imam jaz že cel video tole na notor, oh moj bog. Sorry. Ne zdi se mi pa primerno, da se temu deva neko stigmo, da se pač to ne dela, ker ni nič takega, je zelo zdravo, da sam sebe odkrivaš in da ugotoviš, kaj ti paše in kaj ti ne paše. In z vsemi telimi igračkami lahko to še bolj ugotoviš in potem, ko tudi začneš mečken spolno odkrivati, ko začneš imeti prve spolne odnose, porabiš tele igračke, da je še boljš, še bolj sladko. That's it. Zdaj definitivno bom še kdaj naredila kak konkreten video tudi o seksu, ker sem dobila tudi ogromno enih vprašanj. Mars kaj vas zanima, če pa slučajno vas res ful zanima in kaj nisem odgovorila v tem videu, si pejte pa pogledati moje prve videe o seksu, ki sem jih delala res 4 leta nazaj. Se mi zdi, da so še vedno aktualni, ker pač te stvari se glih ne spreminjajo. Ja, dol spodi napište kako vaše vprašanje, kaj vas zanima okrog masturbacije, okrog igračk, okrog seksa. Vse bom odgovorila, bom naredila en konkreten video tudi o tem. Drugač pa hvala svetožitka, da ste sponzorirali tale video. Tule imate še kodo za popust za tole škatlo in pa za vse ostale Lovebox škatle, ki jih imajo na spletni strani. Prineseti 25% popusta, kar je kar fajn, tako da prvoš si kaj izdala. Najte pod božično jelko pričaka en seksi paketek od svetožitka. To je to, če ti je bil video všeč, mi daj en like, da spodaj se naroči na moj kanal in kakor sem rekla, komentiraj kaj, kar te zanima ali pa kako tvoje mnenje. To je to, lepo se imejte in veliko se smejte in vidimo se jutri. Čau!